Živjo, lepo pozdravljeni v videu, kjer bomo skupaj tapkali odločitev, da postanemo zmagovalci. Kaj pomeni biti zmagovalc? Če sem jaz zmagovalka, a to pomeni, da nekdo drug zgubi? Zdaj, če je govora o športnem tekmovanju, kjer lahko zmaga samo eden, potem ja. Ampak, če govorimo pa o resničnem življenju, kjer ima vsak od nas neke svoje potencijale, talente, možnosti, znanja, jih pa med sebojno itak lahko delimo in je vsak od nas lahko zmagovalc, ker s tem vpliva na nekoga drugega pozitivno. Če jaz delim neko svojo izkušnjo, ki lahko komu pomaga, super, sem jaz zmagovalc in so tudi drugi imeli nekaj od tega. Če ti nekaj znaš, kar bo koristilo meni, zakaj ne bi ti bil zmagovalc in v bistvu s tem meni pomagal, da postanem še jaz zmagovalka, ne? Tako nekak, na kratko, se pravi, odločitev biti zmagovalc, a se boste to odločili ali ne, je čist na vas, sprejemte odgovornost zase, za svoje življenje in za svoje zdravje, pa kar skočimo v tapkanje in tapkamo po karate točki. Odločen se biti zmagovalec. In rada se imam in se sprejemam. Odločen se biti zmagovalka. In odločen se imeti rada in se sprejeti. Odločen se zmagati. In v večini situacij to ne pomeni, da bo zaradi tega nekdo drug zgubil. Pravzaprav večino časa, ko zmagujem in ko mi gre dobro, to dobro vpliva tudi na veliko večino drugih ljudi. Mogoče celo na vse. Zato se jaz zdaj odločam zmagati. In odločam se v celoti in popolnoma ceniti, sprejeti in se imeti rada. In tudi vse ostale ljudi. Odločam se zmagati. Odločam se uspeti. Odločam se biti, kdor sem lahko. Odločam se dosežti, kar lahko dosežem. Odprta sem za možnost, da nič ni predober zame. Odločam se dobiti najboljš, kar lahko. In odločam se vedeti, da to koristi tudi drugim. Odločam se videti, ko gre za win-win situacijo. In ko to vidim, si dovolim zmagati. In čistim razloge, zakaj ne morem ali pa ne smem. In mogoče si včasih sama preprečam zmago. Si preprečam odločitev zmagati. Zato, da ne bi mogoče koga razburila s tem. Ampak, kaj jim res delam drugim ljudem uslugo s tem. A jim izkazujem čast s tem, ko jih vidim kot majhne in šibke? Odločam se zmagati. In odločam se inspirirati druge, da tudi oni naredijo isto. In to je win-win situacija. Odločam se biti vse boljša. In odločam se videti, da je moje življenje vse boljše in boljše. Odločam se zmagati. S svojim celotnim bitjem. Vdih, izdih. In to je to. V življenju imamo vsi pravico do tega, da smo zmagovalci. Mogoče so nas samo majhen preveč učili to,
da lahko zmaga samo eden. Ker to ni res. Ne? Jaz verjamem, da v svetu, kjer so enakovredne možnosti za vse, se imamo vsi možnost odločiti, na kateri strani pravzaprav bomo. Stvar je samo v tem, da nam mogoče včasih podzavestna prepričanja to onemogočajo. To pa lahko odtapkamo. To je bilo to, tapkanje za odločitev zmagati v življenju. Če vam je bilo všeč, stisnite kakšen like, napišite kakšen komentar. Če želite biti obveščeni o naslednjih videih, ki prihajajo na temo tapkanja, se naročite na tale kanal, še enkrat poudarjam. In to je to, vidimo se v naslednjem videu, do ta čas pa bodite super in bodite zmagovalci. Rada vas imam, čau!